Kaj je za tebe življenje? Jaz bi rekel, da je življenje so neke izkušnje. Izkušnje, ki te peljejo čez življenje. Naj bojo to slabe izkušnje, naj bojo dobre izkušnje. Vsaka izkušnja te oblikuje v neko osebo. Ker če tako nazaj pogledaš malo, vsaka izkušnja, ki se mogoče v trenutku zdi, da ni bila najboljša, se čez nekaj časa temu smejiš. Točno, Ti je to pa smešno čisto vedno, ko pogledaš za nazaj, ja. Zdaj pa poljubi. Action! Da pa moraš zapleti. Zdaj smo v sobi, kjer se je snemala prva scena, ki se prikaže noter v filmu. In sicer to je tvoja soba, tvoja podstrešna soba. Tale scena, ki smo jo snemali na tisti posli, ne, da se ti zbudiš, ko je nevihta veni. Ja. In to je dejansko bila nevihta. Mislim, je bila preden smo začela snemati nevihta in sem je še hitro posnela tole okno, ko je veni še pihal, ko je prav listje odnašal in ko je še padel dež po tem steklu. Pol, ko smo pa dejansko snemala, pa tega več ni bilo. Ja. In sem mogla spet z zvočnimi efekti prikazati, kot da je še kar. Pa edino tukaj smo uporabljala meglo. Megla vseeno zapolne prostor. Tako. Brez megle je v filmih prostor zelo prazen. Nekaj manjka. In megla, to ne pomeni, da se mora videti dim, ki gre, to pomeni samo, da nekaj zapolne v zraku, v praznem zraku. Glavni lik, ki sem ga igral, je imel zelo veliko misli. Ampak ko se je pa hotel osredotočiti na nekaj, da bo te misli ven dal, preprosto nič iz njega ni več prišel. Vse te demone, vse te misli je držal v sebi, niso šle ven. In takrat se bolj začne tisto dramatično, s radijem, z efekti, z vsem. Zakaj si se odločila, da poleg tih takanja ur uporabiš statiko v radiju? Ker se mi je zdel, da bo še večji efekt. Da bo še bolj strašljivo. Neprijetni zvoki Tako. velikrat nagrajujejo neko živčnost. Točno to. Ti si slišal statiko na radiju, pol si slišal ure, pol je bila veni nevihta in je grmel in je dež padel. Pač res veliko dejavnikov, ne, ki so te spravili v kot, ki so te spravili, da si pač imel ti strah noter v očeh. Ne. Ko si rekel, kaj se dogaja. In v resnici to vse je metafora za te demone, ki so te obdajali. Meni je pa dejansko zelo, zelo všeč in najbolj pri srcu scena, kak tvoj lik stopi do ogledala, brez majice. Moje mišljenje je, da tako lepo pač pripada noter v film, ker z njo prikažemo, kak se tvoj lik nima rad. Ko se tam opazuješ in imaš tisti sovražni izraz na obrazu in s tem pač damo vedeti, da se res ne maraš, da se sovražiš na duše. In potem se celo dotakneš srca, ne, in čutiš svoj utrip in tvoj utrip postaja vsakič glasnejši oziroma bolj ti utripa srce. Ponovadi ti začne utripa srce, ko vidiš enega človeka, ki ga ne maraš. Ne. Takrat se ti kar pritisk dvigne. In tebi se to zgodi, ko sam sebe zagledaš v špegel. Ja, moram reči, dosti si me mogla prepričati, da sem brez majice igral. Ja. V bitje se pa ne bo prišli jaz brez majice. Ne bi rekel, da sovražim svoje telo, sam nisem tukaj samozavesten, da bi ga kazal na kameri. Silent night, holy night. Prvo, kar je bilo v scenariju, je bilo, da napišem noter v dnevnik kot kao, ne vem, namaram se, Ja, ne vem namaram kaj se, naj ven ja. dam, bla bla bla, v tem smislu. Ampak pa sem jaz prišel na idejo, da mogoče bi pa po svojem telesu to pisal. In potem smo lahko naredili ta kreativen kader, ne, kak ti spustiš roko in ti iz roke kaplja tale tinta, ne, da ti pač po kameri in s tem smo se tudi kar namučila. Pej bolj daleč. Ja, tukaj, ja. To, še bolj tole prekri.
To! A nastavila smo knjige, Ja, knjige. pa gor steklo, kamero od spodaj. Tako. Ampak nismo pa pričakovali, da ko bo ta tinta stekla Ja. na steklo, da se bo začelo špricati okol. In Ja. je tudi okol špricati. Ja, tudi po mojih oblekah, Ja. Po tvojem podnju in ti je šla v špranje, Ja. v te luknje. Moj in poden je nastradal. Se prav spomnim, kako si pol to ribo ven, ker si se tako sekiral, oh my god, moj poden, ne. Le to, koliko je še trave. Ja, če ne še več, kot je bilo. Ja, ti se še to najbolj spomniš, ne? O, te žužki. Žiga počutje danes. Vršeč fenomenalno. Fenomenalno. Žužkasto. To je bila prva scena, kar smo snemali. Ne prva scena v filmu, Ja, ampak prva ja. scena, kar smo Ja. jih snemali. Ja. In je Martin prišel s tisto ogromno redko, tisto ogromno kamero in mi je Aha. tako dal prednost na nas, snemi s tem. In jaz tak, ne, jaz ne znam s tem. Plus, ko sem jo probala prijeti, to je tako težko, to ni šans. Pač to moraš biti res močen, da lahko snema s tem, plus si omejen s to ogromno kamero. Ne moreš vse posod iti, pa ne moreš vseh kadrov posneti. Ja. Tako da je čisto začetne kadre, ko ti uživaš noter v travi, jih je posnel Martin za tole drugo kamero, redko. Verjetno se tudi v filmu vidi malo razlike, malo bolje, drugačne barve, nisem jih mogla čist poenotiti, pol z drugo kamero, s katero smo snemali, z Nadinino. Ja, to je zmeri, kadar več kamer kombiniraš. Moraš res Ja. paziti, da imajo podobne lastnosti. No. Ja, in to je ena teh scen, ko smo imela neko pomoč zraven. Zaradi tega, ker v večino scenah smo bila sama dva. Žiga, pokaži poškodbo na delovnem mestu. Jaz sem danes, ne vem točno še, pa bi moglo biti tonc, zdaj bom držalec odsevnikov, pa hkrati Ej, bom mogoče kaj premislila. Na zadnje boš pa pošast, ki bo mogla lezti pod travo. Ja, super. Boš nastradala. Martin je bil tisti, ko je mogel Ja. iti dejansko pod tebo in pod travo. Cel s celim telesom. Klopi, lezejo po Pa meni. bo šala pol, ko boš moral iti. Ja. Se bo fan. Neka nova izkušnja, ne? To ne boš več po mojem okusu. Martin je nosil to potaplaško opremo, Neopren. da pa pač je lahko uprizoril to pošast, smo pa v bistvu njegove roke, ker so samo roke se prikazovale, smo njegove roke obarvali v črno. Kar je bilo tudi zanimivo, zaradi tega, ker je ta barva bila gor, ko je on mene davo, je par odtisov tudi na mojem vratu pustil, kar mi je bilo všeč, ker je nek dodaten spet, ne. Ta demon ima tudi nekega človeka v sebi. Lasuljo imam zato, da mi klopi ne bo na glavo se prijel. Sam pa pozabila omeniti, da je obraz si mogel zavarovati in obraz si je pa zavaroval z eno tako lasuljo. A ja, pa res. Zelo posebno lasuljo. Ja, tiskva, Mojzes, kaj tisk. Jezus. Luknja, v kateri je bil Martin, je bila dejansko pripravljena že za nas. Kup trave je bil in je že noter bilo upogen dejansko. Vse, kar smo mi naredili, je dodatno malo trave nabrali, zato da smo pokrili čez to luknjo, ampak luknja je dejansko bila narejena. Veš, kaj mora vse igralec delati pri nam? Se drugače mi sploh ne bi mogli, ker mi nismo imeli nobenih lopat, Ja. Mi smo pač to pozabili doma. Martin bil pa tle tisti, ko je najbolj nastradal na ti. Ja. Čeprav ja, tudi tebi, ne, mogel si se dušiti na vso silo, ne, mogel si dejansko postati rdečo faco, da je bolj Ja. realno. Ampak tle ni bilo samo, tle je bilo pol igranje, pol pa dejanskega dušenja. Zaradi tega je meni dejansko malo zraka primanjkovalo. Ja, ja. Ampak pač sem pustil, da se zgodi, ne. In barve sem malo izgubil v obraz. Dejansko si bil tak proti koncu že tako malo plav. Ja. For the purpose of the movie, right? Žiga, kako se počutiš ob koncu snemanja te scene, davljenja, Omotičenega. omotičenega, ampak si preživa, ne? Si zadovoljen sam s sabo? Nismo prvotno mislili, da bo to najtežja scena. Da bo to ena težjih scen. Najtežje izvedljiva, ja. Jaz sem mislil, da bo za mene težko igrati. Ampak se mi zdi, da je ta bila še ena lažjih stvari, ko sem jih lahko zaigral. Ker mi je bilo težje pokazati jok, pokazati žalost, kakor pa se tam dušiti sred travnika. 3, akcija, dinamično! Čakaj, travo sem direktno v usta dobil. Sem jo žvečil vmes. Glede na to, da smo snemali zvok o posnetem materialu, je po eni strani na tej relaciji bilo dobro, ker je zelo blizu cesta in je veliko šumov, kar velikokrat povzroča problem v filmih. Šum se približuje.
Da bo gledalci vedeli. Ja. Dobro si to prizorila. Ja. Neka ni tako vse, glih. Pojsla škripa. Torej, nahajamo se v kopalnici. Zdaj smo snemali kjero tretjo sceno. Mislim, da je nekaj takega, ja. Bolj na začetku. S tole prelepo vodo. Za začetek lahko povemo, koliko je problemov nam povzročala tale voda, ker je nismo znali narediti, ker smo probavali z raznimi tintami, ne, za nalivna peresa, to vem, da smo na začetku noter dali, pa ni nič pomagali. Pol smo pa se odločili, da bomo uporabili barvo, ki smo jo uporabili že v prejšnji sceni, da smo namazali tisto pošast. In potem je nastala ta voda, v kateri je mogel Žiga kakšne približno 2 uri ležati. Nisem hotel ležati v mrzli vodi, tako da sem to toplo vodo naštimal. In sem naštimal ta krop. To je bila tako vrela voda, da smo mogli nazadnje še čakati in ohlajevati to vodo. Torej naredil si sam problem na setu, ne? Tako da smo zavlekli stevanje za kako urco spet. Malo bolj rdečke se oči so bile, malo zamašene, švesi, nosi. Ja. Nos? Ja, zaenkrat imaš enega, ja. Torej vse luknje so bile zamašene. Kako si hotel na premieri povedati, ne? Sem bil noter namočen v tej obarvani vodi in ta voda je šla v ušese, v usta, v nos. Vse moje luknje so nastradale. Ne, na premieri sem zelo lepo drugače povedal. Ja, ampak si hotel! Hotel se reči. Ja, to. No, tako, nisi, zdaj pa lahko, no. Zdaj pa lahko. Osvetlitev, ko jo vidite, Ja. takšna je bila tudi v sceni. Približno takšna. Ja. Torej nasprotje oranžna, zelena, to je tako ful lepa kombinacija. Oranžna je bolj topla, zelena je pa taka bolj agresivna, taka bolj hladna, ki jo uporabljajo bolj v grozljivkah oziroma v thrillerjih. Mislim, da ena najlepših scen se mi zdi, da je glih ta kopalnica. Najlepše barve, najlepši kontrast. Tak cinematik, ne? Ja. To je seveda tudi zaslužena Dinina kamera, kamor moramo jo pohvaliti. Ta črna voda je ta pošast, ki te prav tako tudi tle potegne v sebe, ne? Tako kot te je tam v travo potegnila noter. Torej ne moreš ji ubežati. Malo zaradi tega, ker ni bilo prostora, malo pa zaradi tega, ker nisem želela, nisma uporabila oziroma v tej sceni nisma kazala ur. Dala sma samo v zadje ure, ne? Ko da so, ti jih pač slišiš, vidiš jih pa ne. Zvok ur, ja. Ampak ravno to je tisto, ko je še bolj strašljivo. Ko ti nekaj slišiš, ampak ne moreš videti. In takoj, ko se ure oglasijo, te začne ta pošast vleči v sebe, ne? Te potegne noter. In to je spet metafora za to, da čas gre narediti kaj, da treba narediti kaj, da moraš čim prej se probati pač rešiti, ne? Ker če ne, te bo ta pošast požrla živega. Ja, malo je bil izziv se dela, da te nekaj vleče noter v vodo. Zaradi tega, ker prvo je tle zelo plitka voda. In ne vem, ti si se mogel dejansko s telesom prikazati, kot da te nekaj not vleče, ne samo kot da nekaj migaš tam po vodi. No. To je bil tudi en izziv, no. Ampak mislim, da smo lahko kar dobro z različnimi kadri in efekti zvočnimi smo lahko bolj dinamično prikazali. No, to je pa še ena zanimivost, da noben zvok, ko ti dihaš, ko se ti potapljaš, ko primeš tle za bamo, čisto vse smo mogla posebej posneti, ne? Vsak vzdihlaj, vse. Tako, ko se ti tudi premikaš noter, cing, ding, ding, ne, to voda tako dela. Zanimivo je tudi to, da sem jaz mogla iti nad tebe in sem mogla plezati tukaj potem. Ja. In je bilo vse mokro in jaz sem bosa hodila po tem oskem robu in joj, če bi jaz padla, bi padla s kamero direkt na tebe v vodo. Dina, tega nisi slišala? Ne, nisi slišala, ne, ni bilo nevarnosti za to. Ne. Za kamero ne, imela smo v foliji eno kamero, tako da je bilo zavarovano. Ja, tako da, all cool. Wow. To smo pa zdaj na lokaciji, zapuščena hiša. To je ena izmed mojih najljubših lokacij, ker imam že zgodovino z njo, ker pred 5 leti sem tle fotkala enega modela in zaradi tega sem tudi zbrala tole hišo. In sicer zelo všeč mi je bil tale pot, tale lesen pot. In tudi, ko karakter taj hodi po tem lesu, da škripa. In to škripanje je tisto, ko mi je bilo, yes, to je to, kar jaz hočem. Škripanje definitivno pomeni neko napetost, neki kripi, nekaj se bo zgodilo. Mislim, da so gledalci zmeri v nekem pričakovanju,
Hkrati mislim, da so nek dodatno vrednost, da je dalo to steklo na tleh, sicer sem mogel biti zelo pazljiv. Kar je bilo po eni strani tudi dobro, zaradi tega, ker karakter vseeno je rahlo previden. Prostoru sva hkrati dodala tudi veliko svojih elementov, v bistvu pač ti si zamislila te elemente not v prostoru. Knjige so sestavljene iz besed in te besede naj bi uprizarjale te glasove notranje od tega karakterja, torej glasove, ki jih ima noter v glavi. Ure, ne, kako začnejo tik-takat, da pač čas beži in zaradi tega on nekaj hoče narediti, ker sliši te ure, lovijo ga, čas ga lovi in se hoče rešiti ven iz tega ujetega prostora in zaradi tega on začne potem buhati v vrata, ker želi iti ven iz te stiske, ne. Potem ogledalo, na primer, to si dober Žiga se ti spomnil, ne? Da na ogledalo damo tale odtis roke, ne? Ki se povezuje z sceno v gozdu, ko te nekdo zgrabi z rokami, to je neka pošast, ki te vleče noter v temo. Na primer, ta kljuka, ko pade po tleh iz vrat, ne? Pač okoliščine ti ne dovolijo, da pobegne. Te vrate so tako špranico imeli, ko sem not v filmu uporabil, tako špranico. Potrud se, pejt ven, pejt iz sebe ven. In ti si videl to špranjo in si videl upanje in si ustrajal in si vlekel vrata, ampak vrata niso popustila, ampak ti si vseeno ustrajal, ne? Ja. Ne glede na vse, si hotel prijeti ven iz tega prostora in potem ti je ratal. Vrata so se odprla na strežaj. Ampak ko si ti stopil čez prak, ne, te je v minuti oziroma v sekundi zmanjkalo, ne? In si spet padel na tla. Torej nisi niti uspel, ne, pobegniti, ampak si probal, si se potrudil. Ja, ker mislim, da je to najpomembnejše, da ti se trudiš. Ne bo ti ratal prvič, ne bo ti ratal drugič, mogoče ti bo ratal tretjič. Vse je tako metaforično prikazano in verjamem, da ravno zaradi tega nekateri ljudje ne razumejo tega filma, ker pač še posebej starejši, ker pač starejši morajo imeti vse ponujeno na pladnju, ponavadi je tako. Ampak meni je pa glih magija v tem, da pač so prikriti znaki v filmih, da se vse lepo povezuje in pač, da ni vse ponujeno na pladnju, da pač človek malo razmišlja. Ni nujno pač, da bo človek razumel stvar, ki sem jo jaz na primer hotela prikazati, lahko da si jo bo predstavljal na svoj način, lahko da bo videl druge metafore v tej stvari ali pa karkoli, ne. Tako da to je tudi, ne. Ko sem poslušala tiste, ko so gledali ta film in so mi rekli, kaj to pomeni to pa to? In jaz tak, ne, na začetku nisem mislila tako, ampak ful dober, lahko bi to pomenilo, ne? Ja, se to je glih to, ne? Vsak človek ima svojega demona, vsak človek si je ta film predstavljal po svoje, ker se je veliko ljudi se je noter videl v tem filmu in pol iz svojega življenja ti daš nekaj v svoj film. Točno to. Kako ti, ko si zasnovala ta film, si dala nekaj svojega not. Jaz, ko sem ta lik igral, sem nekaj iz sebe ven dal, da sem ta lik zasnovala. Look at yourself, you ugly little boy. You are not enough. Vem, da smo pol še dodala sceno tvojega jokanja. To ni bilo v scenariju, ampak si ti predlagal, da imamo to sceno. Preprost, ko sem jaz ta lik hotel nekako iz sebe ven zvleči, sem čutil, da pač, da drži to v sebi, da mora nekaj že spustiti ven. Vso to bolečino sem probal ven spraviti. Ne? Vsak človek ima v sebi nekaj noter. Ne? Ena zanimivost, na primer, iz snemanja. Takoj po sceni z banjo, na vseh scenah sem mogel biti moker. In moram reči, tle ni bil tak problem, zaradi tega, ker vseeno sem bil noter, ni bilo tako hladen. Je bilo pa zanimivo, ker takoj, ko smo ugotovila, da so lasi preveč suhi, smo jih mogla na novo zmoč, zato da so se vsi kadri med seboj pol ujemali. Vse nam je bilo nekako ponujen, kot da se mora ta film zgoditi. Ko smo prišli v ta prostor, to je scena bila, 80% je bila že narejena. Mi, da smo par elementov smo postavili, zato da se ujema z drugimi scenami, ampak dejansko kljuka na vratih je že tako bila majava in smo lahko pol naredila to sceno, da kljuka pade na tla. Potem ogledalo je bilo tam postavljeno, steklo je bilo po tleh posuto. Jok je bil nastavljen pred vrati, zato da smo lahko naredila tisto sceno, ko
ko moj lik omedli. Tlele zapuščena hiša, ni elektrike, jaz sem vseeno luči prinesla s seboj. Ampak jih sploh nismo rabila, ker je bila svetloba je bila perfektna. Glih sončni zahod je bil in glih to tlele okno, ko je glih perfektno sijalo direkt v tole sobo in je bila tako lepa svetloba, da res pravi čas smo prišla sem, res vse je bilo tako, ko mora biti. Wow, zdaj smo pa priletela na neki topuga, ne? Ja. Kaj je, če res ovdje za nama? Tle mu res ni bilo čist nečasen, ker to so prva ta spoznavanja, da je nek demon Tako. v njem. Bil si čist zmeden, ker nisi vedel, Ja. kaj se dogaja in te je bilo strah. Strah in jaz sem to hotela prikazati v tvojih očeh, kak te je strah, ker pač si pred ognjem in ko hočeš ubežati, ne moreš. Ja. Ne? Neka sila ti ne dovoli, da se premakneš in ti je vroče. Naprimer, če se vživiš v tvoj lik. Kaj misliš, da si je tvoj lik mislil takrat? Ja, definitivno ga je bilo strah. Ja. Po mojem največjo grozo je pa doživel, ko se ni mogel premakniti, proti njemu je šla pa žareča iskra. Ja. In ni mogel nič narediti, Ja. ni mogel odskočiti stran. Dokler se ni iskra dejansko dotaknila njega. Ful dolgo smo mogli študirati, kako bi mi prikazali to, da iskrica prileti na tebe. Ja. Ne? In vem, da je Martin zagledal na naših štengah lučke, božične lučke. In je rekel, da bi lahko s tem naredili tole. Ne? In smo vzeli tiste lučke in smo vse tiste bunkice prilimali s črnim selotejpom, samo eno smo pustili veni. In ta naj bi pač uprizarjala ta efekt, te iskrice, ki izleti iz ognja v tebe in te upeče. Ker najprej smo mislili narediti vse to v After Effectsih, da se jaz užgem. Ja, ja. Ampak je pol Martin dal idejo, da bi pa mogoče res ta prav ogenj uporabili na meni. Ja. In smo na mojo majico lepo bencin namazali. To je bil en strah, Tako. da se bo to vse skupaj požgal, Ja, ja. ker je bilo zelo blizu sprade. Majica je bila kar v redu, ker je bila skoraj ne goreča, no sploh Ja. kumi se Ja. je zažgala. Ampak ni to smešno, kupili smo jo v New Yorkerju za 4 evre in je bila tako kvalitetna, da se ni hotel žgati. Ja. Kričanje v postprodukciji je bilo zelo podobno kot kričanje v živo. Ja, S to razliko, da kričanje v živo nismo snemali ja. zvoka. No in pol, ko je prišel ta čas, da moramo midva posneti tvoj krik po snemanju, se spomniš tega? Ko smo šla snemati, ker nisi hotel v moji hiši kričati, smo mogla iti Ja. sred polja se dret. Ja. No kaj delamo, Žiga, zdaj kam gremo? Sredi česar, da se jaz lahko dere. Za film delamo voice, mislim Pauli. In Žiga si ne upa dret noter v hiši in moramo iti sred njive se dret. Ko je -2, se boš tle daril lahko? Ja. No, zdaj se dari. Ja, ker to so bile že pozne ure, zdaj če bi se jaz drl noter v hiši. Bi lahko kdo narobe razumel, Bi že ne? na vrate dobila kak Policija. trk, ja. Ogenj je nek simbol za neko svetlobo, da te greje, ne? Lahko je pozitivno, lahko je pa tudi negativno, ne? Da te opeče in poškoduje. Ja. In v najnem filmu je ta ogenj bolj kot grožnja, ne pa kot neka lepa stvar, ki bi te grela. Meni je bil zelo všeč kader, ko si snemala čez ogenj. Ko si snemala iz druge strani ognja, jaz sem bil na eni strani ognja, ti si šla na drugo stran in je prav ta, ne vem, te hlapi so prav bili zraven in to ni nič v After Effectsih, to je vse naravno, direkt in meni je res lep kader, no. Wow. Zdaj smo pa pred stavbo. Katero stavbo? Bela soba. Bila je ena najbolj pomenskih scen, hkrati je pa tle se lik najbolj odpre, najbolj pokaže svoje demone. Tlele je bila pa res tisto, zdaj se moraš pa zjokati, zdaj je pa to. Zdaj moraš pa dati vso bolečino, vse ven in to se mora videti na kameri in to zelo jasno in glasno. To je bil problem, same solze v oči noter spraviti. Ta obraz, mimika obraza, joka, to je še šlo, ampak da pa ti pokažeš jok, tle je bil pa malo težji del, Tako. ker moje oči se niso hotele zasoziti.
Jaz sem rabila samo eno solzo iz tebe, da pride ven. Eno solzo, da jo posnamem od blizu. En detajl solze. In ta ena solza, tako težko smo jo dobili. 15 minut smo samo to solzo mandalovili. Ja, ampak ko smo jo, ko je prišla ven in jaz sem imela perfekten movement kamere, glih je bilo vse perfektno, da sem se ti začela približevati. Ki je bilo tudi to, da smo mislili, da nimamo tukaj lepega kadra, solze. Ti si šele pri montaži opazila, da imaš perfekten shot solze. Točno to, ja. Tako da mislim, da nismo glih srečno zapustila tega snemalnega okolja, ker nismo vedela, če imamo to, kar smo hotela. Ta scena je bila highlight te tvoje bolečine, te tvojih demonov, so prišli vsi na plan, ampak to se je zgodilo, ko si ti na steni, na beli steni, zagledal svojo sliko. Na sliki se je bila prikazana neka bolečina tega glavnega lika. In mislim, da ta ura v ozadju in on cel moker sred travnika, žalosten, depresiven. Mislim, da je tle pokazal, kako se on nima rad. In tle je tudi ta scena nekako tudi pol da neko jasnost v filmu, v čem se ta film gre. Ker od začetka lik skače sem tja. What is happening? Pa tle smo tudi dodali, da ti rečeš, ne? What's happening? Kaj se dogaja? Tle je moj prvi stavek dejansko. Tako. Ker s tem prikažemo, da si tudi ti zmeden, skupaj z gledalci. Ker tudi ti ne veš, zakaj te meče iz ene lokacije na drugo lokacijo, ne? In potem tvoj lik skupaj z gledalci zve. Se ostaneš in greš do nje in se jo dotakneš. Ker upaš, da se bo nekaj zgodilo oziroma da boš dobil odgovor. Ja, tako nazadnje, ko se je dotaknil ure, ga je spekel. Z vsakim nekim dejanjem se je nekaj zgodilo. Potem si jo vzel dol, ker si mislil, da bo nekaj za to sliko, ampak ni bilo nič, je bila prazna stena. In pol, takoj, ko si ti dol snel to sliko, so se začele oglašati ure. Ne? In ti je zaradi šoka slika pala po tleh, se je razbila. In pol, ko se ti obrneš nazaj, zagledaš tisti nož, ki namesto slike visi na steni. Jaz mislim, da je ta nož kot nek povod teh njegovih notranjih demonov, ker njega od znotri enako uničujejo, kakor se lahko ti z nožem. Da včasih so te notranje bolečine hujše, oziroma enake hujše, kakor pa, če se ti fizično poškoduješ. Žiga obeša žigata. Ta scena, mislim, da smo jo snemala 6, 7 ali 8 ur. Sigurno, bila smo tle pol dneva ali celo več. Snemala smo, Ja. Počasi je šlo vse skupaj, potem smo bila že zmatrana, smo se začela zabavati. Ampak prav vem, ko nismo imela več volje, in jaz sem kar nekaj kadre delala. Jaz prav vem, nisem dala ne na svetlobo več veliko, sam snemala smo, sam šla smo, da smo čim prekončala. Ampak je bilo vse pač kako mora biti. In svetloba je bila v redu na tvoji faci, in kadri so bili v redu, tudi tvoje igranje je bilo v redu, čeprav si bil že čisto po mojem dol z voljo. Čeprav po eni strani je pa dobro, da sem bil čist na koncu z energijo, ker tudi lik je mogel pokazati, da je čist na koncu z energijo. Wow. Kje pa smo zdaj to midva? Midva smo V nebesih. v nebesih. Tle je tudi bilo največ dialoga posnetka strani Lune. Have you been waiting to hear a voice before you did it? A voice that could possibly save you? Moram reči, da ta scena sama po sebi, sama po igranju ni bila zahtevna, je bila pa zahtevna po tem, kaj si ti želela. To sceno smo snemali tam enkrat po zim. In bilo je res mrzel. Pač tvoj lik je mogel biti bos in ti pač nismo dovolili, da imaš čevlje gor. In si mogel pač zmrzovati na tem betonu. What are you doing? Luna? Freezing? Why, Žiga? Why? Why are you freezing? Why? Why? Oh, na minusu. Ups. Jaz sem pa še
muco za roko. Namesto rokavica, da? Ja. Zdaj, ko pomislim nazaj, zdaj je pač ok. Aha. Ampak v tistem trenutku pa jaz sem hotel kar nehati. Tako noge bolela, da Jaz sem tako bil živčen, ker se nismo hitreje predstavljali, ker to je treba več ponovitev, ne? Zavlekel se je zaradi tega tudi, ker smo imeli že na samem začetku probleme z zvokom, ker pač Martin je pozabil seboj prinesti mikrofon. On je prinesel palco, Ja. etui za mikrofon in noter Ja. bi mogel biti mikrofon, Pa ga ampak ni bilo, ne? Ja. Je vse bilo, mačke, vse, razen mikrofona ni Tako, bilo. in pol je Martin dal noter v tega mačka tale zoom in pol smo se nekako znajdli, ne? Ja, In je dejansko bila dober zvok, ne? Ampak je mogel Martin zelo blizu Lune iti, ne? Ja, kar so pol tudi neke omejitve s kamer. Drugi problem je seveda rato, ko sem ugotovila, da nimam s seboj ND filtrov. 2 stvari smo pozabili in to smo še zdaj v Ljubljani, nismo nikjer blizu doma, Ljubljana je 1 uro stran. Tako da smo se mogli znajti s tem, kaj imamo. Ti si mogel biti v sicer dolgih hlačah, ampak v kratki majici, no s kratkimi rokavi, ampak si mogel biti moker. Ja. Luna je pa mogla biti v kiklici. Ja. In pol vidiš naju dva z Martinom, jaz sem bila v kapi, v bundi, veš, kako je do minus 20 stopinj. Vidva sta mogla pa zmrzovati. Najslabši del je to, da si mogel biti bos. Ni mi bilo tukaj problem biti moker, ker vse lažje zdržim gor. Ja. Not pa dejansko nisem čutil, noge so bile čist druge barve, kot bi mogli biti. Glavni namen te scene je bila odrešitev. Tle je v bistvu prvič prikažemo Luno kot neko odrešiteljco, ker je damo v ospredje, pokažemo kot angel, okoli nje je sij, Ja. torej neko razsvetljenje. In res na glavnem liku se res pokaže to olajšanje. To, da ga nekaj osvobaja, da ga nekaj drži v pozitivnem smislu. Ko te ta lik od Lune, tale angel prime za roko, ne? In s tem dotikom ti ona pač da vedeti, da nisi sam, ne? Da ti to človeško toplino in ti takrat prvič začutiš neko upanje in zaradi tega ti spustiš to grožnjo, torej ta nož, in takrat je bum, takrat ti padeš ven iz teh sanj, skozi katere si ti doživljal vse te demone, ki si jih imel že zelo dolgo v sebi. In Luna ni samo izmišljen lik, ampak je dejansko lik, ki dejansko obstaja v tvojem življenju oziroma v življenju tvojega lika. Je neka prijateljica, ki ti pomeni malo več kot samo navadna prijateljica, ne? In se ti zaradi tega tudi ona, specifično ona, pojavi noter v sanjah. Naleteli smo na rahlo težavo, ni bila neki ful velika težava, ampak ko smo mi začeli snemati, so začeli prihajati tudi ljudje. Okay, ja. Zaradi tega, ker so ljudje imeli mašo. Ja. Ampak kaj, mi smo kar snemali, no. V bistvu oni so šli noter v cerkev, molt, mi smo pa hitro posneli. Ven snemali, ja. Malo je bilo hecen, da smo bili pred cerkvijo z nožem, z rano na roki, krvjo. To je res, ja. Točno, še rano sem ti mogla takrat delati, ne? Še rano in pač prvič vem, ko sem ti jo šla delat v beli sobi, mi ni ratala. In zaradi tega tudi nismo prikazali, smo imeli posneto, ampak je nismo prikazali, ker je bila katastrofa. Tukaj mi je pa dejansko nekako ratal, pač vsaj približno, kot da imaš res neko udolbino, kot da imaš neko zarezo. Wow. Zdaj smo na lokaciji Izvir, kjer smo snemali zadnjo sceno za film, tisto ta lepo. Ja. Torej, ko ti doživiš razodetje. I once was lost, I was lost, but now I'm found. Ty, come. Ko greš s svojimi prijatelji po tej dolgi potki in s tem prikažemo, da prijatelji te lahko spremljajo na tvoji življenjski poti, ampak samo kot spremljevalci, ne morejo biti pa tisti, ki odločajo za tebe, ampak so lahko ob tebi. In te lahko podpirajo pri tvojih odločitvah, ne morejo se pa odločiti za tebe. Moram reči, da to je bila ena mojih najljubših scen.
Poglejte se, look at each other, at each other. Ni bilo tako zahteven in je bil kar mal oddih od vseh drugih scen v filmu, ker je bilo pa res veliko drugih čustev, težjih čustev. Oddih pa sicer ni bil tole, ne, kako se je to snemal, ker... Sama organizacija, ker je bilo veliko ljudi v tej sceni in seveda te ljudje tudi znajo zamujati. In mi smo rabili sončno svetlobo, ker sem hotela sonce na potki, ne, ker je to neko razsvetljenstvo predstavlja, ne, da si ti končno najdel neko luč na koncu tunela. Seveda smo pol to mogli v zadnjih 10 minutah, ko je bilo še sonce tlele na poti posnet. In vem, kako sem bila in jaz živčna, in ti živčen, in vsi živčni, ne. Imela sem tudi samo Martina, ki mi je držal mikrofon. Hkrati je mogel pa še igrati in je bilo že to težko narediti, da je v kadru plus, da mi drži mikrofon. In smo pol nekako se mogli še znajdeti in razmišljati, kako bi to naredili. Tiste zadnje sekunde, ki smo jih lovili sonca. Tako da je bilo res napeto. In vem, da tudi smo mislila, da pač to ne bo v redu, da bomo mogli še enkrat posneti. Kar je še dodaten pritisk bil pol. Tako. Vem, da smo šli slabe volje iz tega snemanja, vem, da ni bilo najboljš. Ampak pol, ko sem prišla domov in ko sem montirala, je bilo pa to. To. Jaz vem, da ker sem bila tako živčna, sem snemala v napačnih nastavitvah, slow motion, počasne posnetke in so bili slabe kvalitete. In potem sem to prikrila s tem, da sem dala črno-bel filter čez in take različne overlaye, kot je na primer ogenj. Moramo pa povedati, da se je ta scena snemala na 3 različnih lokacijah. Tlele, ko smo snemali na tej potki pri izviru, nisem bila dovolj zadovoljna, ker mi je manjkala ta kemija med vama. Torej, jaz sem hotela res prikazati, da sta si videla nekaj več in nisem preprosto videla tega v tem, ko sta se sam držala za roko in hodila po tej potki. In sem želela nek detajl dodati, torej vsaj poljub na čelo in smo ga potem se odločili posebej posnet. Ena lokacija je bila čisto spontana, smo se vračali iz snemanja druge scene, iz cerkve. Bilo je prvo kot prvo mrzlo, Luna je mogla biti v tistih kikljci in je bila že volja čisto na nuli in tudi moji kadri mi niso bili všeč in sem pač uporabila pa samo en kader iz tega snemanja. In smo mogli še enkrat, pol na 3. lokaciji, posneti tiste scene, ki smo jih želeli. No, tam smo posneli potem, kako ti njo poljubiš na čelo in smo dobili to, kar smo pač kasneje želela. Tako da smo skupaj sestavili iz 3 različnih lokacij kadre. Zakaj si se odločila snemati točno tle? To drevo, ko sem ga zagledala, ker drevo je simbol življenja, ne? In imajo tudi zelo znane so tiste verižice, ko imajo noter drevo. Ti to še posebej veš? Ja, drevo življenja. Tako, drevo življenja, ne? In sem rekla, wow, okej, pač lahko še predstavlja to dodaten simbol, da greš ti končno lahko svobodno po svoji poti življenja. Amazing grace, how sweet the sound. Človek, ne vem, če je narejen, da bi lahko, mogoče za nekaj časa bi lahko deloval čisto sam, ampak čez nekaj cajta mislim, da bi se mu malo začeli mešati. Ker ljudje rabimo družbo, rabimo ljudi okoli sebe. In tudi v tem filmu te prijatelje rešujejo glavni lik. Rešujejo ga, ampak sporočilo filma pa je, da se lahko ven iz tega potegneš le sam. Oni so kot neki sopotniki. Ob tebi, ne? Ja, ti si pa tisti glavni junak, ki moraš priti. In ti si imel v tem filmu eno punco, ki je bila malo bolj izpostavljena. In to je direkt se nanaša na to, da vsak v življenju ima prijatelje, ampak vedno je en človek, lahko jih je več, ampak ponavadi je en človek, ki ti pomeni res največ. Ne? Lahko imaš več prijateljev, ampak en je tisti, ko je tvoj najboljši prijatelj. Ko mu res lahko vse zaupaš, ko mu lahko vse poveš, ko veš, da imaš nekoga, ki te bo brezsebično poslušal in ti bo dajal nasvete in ti bo stal ob strani, ne glede na to, kaj boš naredil v življenju. Ne? In te ne bo obsojal, ampak te bo poskušal razumeti. Ne? In res, kdor ima takega človeka v življenju, je lahko srečen. In res,
Tisti, ko imamo take ljudi v življenju, moramo to ceniti. Luna.